Površina skupščina za digitalizacijo ljudi. Zbiramo se pod geslo Vsi smo mi opoce. Zakaj? Zato, če noben od nas noče biti zaprt v instituciji, daleč stran od vseh drugih ljudi. Noben noče živeti v reščini, izoliran, osamljen. Vsi želimo živeti en z drugim. Zbiramo se pod geslom Vsi smo mi opoce, vsi potrebujemo stanovanja, dom, streho za glavo. Zbiramo se pod geslom Vsi smo mi opoce, ker hočemo biti ustvarjalni, hočemo prispevati družbi in to na tak način, da bo vsak človek lahko nekaj počel in živel dostojanstveno. Hočemo živeti v skupnosti in skupno so ustvarjati, so organizirati in graditi skupaj. Sistem socialnega varstva se mora organizirati v skupnosti med drugimi ljudmi, kaj pa potrebujemo temeljno socialno varnost. Potrebujemo stanovanja, zagotovljen dohodek in skupno organizacijo našega skupnega življenja. Potrebujemo prijatelje, ljudi, na katere se lahko zanesemo, zato smo vsi bio. Na skupščini se bomo pogovarjali o preselitvi MIO-ta oziroma o zagotavljanju MIO-vega življenja v skupnosti. MIO se v okviru gibanja Izhod preselil iz socialno-varstvene institucije, pred tem pa je skoraj celo svoje življenje prebil v različnih institucijah. Želimo, da bo država omogoči življenje v skupnosti, stanovanje in podporo, socialno podporo, ki jo potrebuje. Drugič, hočemo krepiti razvoj skupnosti, kar pomeni konkretne akcijske načrte za dokapitalizacijo ljudi in gradnje skupnosti. Zavračamo varčevalne ukrepe. Ja. Gremo kar vsi noter, kljub temu, da so rekli samo 13, mislim, da je ta številka, ne vem, zakaj ravno 13, kar vsi gremo. Ker ima vsak po mojem kaj zapovedati. Prosim, dajte to razumeti, ena pravila je malo, probamo se mi držati, tako da prosimo tudi vas, da se jih držite. In to je to. Ostali lahko počakajo tukaj noter. A veste... Kdo je napisal to pravilo? Kakšna pravila? Da je lahko 13 ljudi, če lahko... Ne, mislim, da to pravilo lahko malo raztegnemo, ne, glede na to, da se skupščine namenjene vsega temi, da moramo ljudi dajati stran. To je poanta direktne demokracije, da vsak prispeva. Tako da ne moramo se tu nekih izjem delati. Pa mislim, da to bo zgodilo, da se dajmo se tlele vse, dajmo se pogovarjati, tudi o kompromisu. Pogovarjali se bomo v treh nivojih. Prvi nivo je konkretno vprašanje MIO-ta in podobnih. Je konkretno vprašanje, na kak način omogočiti desinstitucionalizacijo socialne skrbi. In drugi sklop je, na kak način lahko spremenimo obstoječe socialne politike,
da bodo slonele na tem, da je treba spoštovati dostojanstvo vsakega in da različnih oblik življenja. In tretji nivo je diskusija o tem, da je treba absolutno zavrniti vrčevalne ukrepe. Jaz sem na prijatelju občino še imamo 10 minut gledališča zatirani, tako da, da še to pred načem občino izvedemo enkrat. Ok. Jaz sem Mija Poznek. Rodil sem se v Hrbovljah, potem pa sem živel po raznih zavodih po Sloveniji. Andreja, naš njega ponosti je kot majhnega. Amen. Ja? Ne slišijo, treba. Ne bo, ne se bo. Ne se čuje, dobro. Jaz sem... Jaz sem Mija. Rodil sem se v Trbovljah. Potem sem živel po raznih zavodih po Sloveniji. Kot majhnega so me zaprli v mladinski dom Malči Belič. Potem so me preselili v Planino, pot sem pristal v Radečah, na koncu v Stični. Ko sem dopolnil 18 let, so me dali v Hrastovec, kjer sem bil 30 let. Potem pa še 2 leti v domu Nine Pokrn, Grmovju. O tej preteklosti rajš ne govorim, zato ker preveč boli. Najhuje je bilo po zavodih, ampak to rajš obdržim zase, ker me muči. Jaz sem tudi Mija Poseg. Jaz tudi imam svojih težav. Danes smo vsi tukaj, da spregovorimo v imenu vseh tistih, ki so zaprti in hirajo za zidovih totalnih inštitucij. Hrepenijo po svobodi. Pozdravljeni. Moje ime je Mija Poseg. Celo življenje sem imel streho nad glavo. Največ časa pa sem preživel v gradu. Kako je to mogoče, se vprašate? Kaj mora človek storiti, da bi lahko živel v pravem gradu? Ni težko. Celo zelo enostavno je. Misliti morate svojo glavo, storiti veliko struko in definiciji pravilnega obnašanja in prilagajanja v sodobni družbi in sistemu, ki si ga niste sami izbrali. A še enkrat premislite, če se to rešite. Grajski gospodar je krut. Nikoli ga nisem videl. Samo njegovo ime se bo tiho odbijal v sten do ljudi. Je vse prisoten. Vse vidi in vse sliši. Nikjer nisi sam. Ubija vse, kar smo, dobro in slabo spreminja v rutino, v utečenost, v propad, v izbris. Imenuje se totalna inštitucija. Ko te ujame svojo dolgo, vse mogočno roko, te močno drži, še najmočnejši popustijo. A meni je s pomočjo prijateljev uspelo. Izstopil sem in zdaj živim v podnajemniškem stanovanju v Ljubljani, vendar ne plačujem najemnine, drugi jo plačujejo zame. Ne plačujem položnik, tudi to počnejo drugi zame. Rad bi imel svoje stanovanje, rad bi sam odločal o svojem življenju, rad bi že končno našel svoj prostor pod solcem. Skupno prispevam, kolikor zmorem, rad bi dobil, kolikor potrebujem. Tudi jaz sem Mija Poseg. Stara sem 34 let, zaposlena za nedoločen čas, s 2 letoma delovne dobe, čeprav delam skoraj vsakodnevno od svojega 20. leta. Rada bi kupila stanovanje ali hišo, ne zato, da bi bila moja last, ampak da bi nekje imela kotiček, kjer bi lahko bila sama, kjer bi se lahko družila, prostor, kjer bi bila brez skrbna, brez težkih misli, da bom naslednji dan morala spati pod mostom. Vendar če bi nekega dne izgubila službo ali zbolela, bi ne zmogla odplačevati kredita, odplačevati položnic, bi morala pod mostom. Hočem, da mi država zagotovi, da bom, ne glede na svojo stisko ali zdravstvene težave, imela streho nad glavo. Že 10 let plačujem visoko najemnino, a jutrišnji dan je negotov. Kaj po službo se ne ve? Hočem biti svobodna, ne priklenjena na steno vsakdanjih skrbi glede preživetja. Hočem razmišljati o ljubezni, biti igriva in spontana. Igriva in spontana? A nekaj ima otroški vrtec? Sem Mija Poseg.
zavodih. Od malega jem zdravila. Za moje zdravje so skrbeli tako, da sem zadnje leta dobival po 30 zdravil, psihiatričnih in tudi zdravila za telesne bolezni. Dajali so mi tudi injekcije, elektrošoke, bil sem soba za izolacije v pasovi. Zato sem bil priden kot bubica, nič nisem čutil. Odkar živim zunaj, sem število psihofarmakov, ki jih jem, zmanjšal za več kot polovico. Največje zdravilo za moje duševne stiske je pogovor, tolažba, da me imajo ljudje radi in jaz njih. Ko sem prišel iz zavoda, sem bil pogosto v stiski. Prevevale so me podobe iz preteklosti, iz zavodov, iz otroštva. Nika se je neprestano pogovarjala z menoj, me tolažila in potrpežljivo poslušala. Tudi vsi drugi so mi stali ob strani. To mi je ekstremno pomagalo k zmanjšanju stisk in tudi k zmanjšanju doz zdravil. Za moje socialne stiske pa je zdravilo tudi varnost, da bom imel dom, ljudi, ki jih imam rad in družbo. Sem Mijo Poslek. Stara sem 24 let in sem socialna delavka. Moje življenje je bilo zmeraj povezano s stiskami drugih ljudi in prepraševanju v stiskah, ki imam sama. Delam v nevladni organizaciji. Skušam delati tako, kot so me učili na fakulteti, tako, kot se mi zdi, da je prav, tako, da so uporabniki z menoj zadovoljni. Da to lahko počnem, se neprestano pregorevam, prihajajo obdobje kronične utrujenosti, nimam časa za prijatelje in za ljudi, ki jih imam rada. Imam 24 let, kaj bo z mojim zdravjem čez desetletje, se sprašujem. A bo država omogočila, da bomo imeli možnost in sredstva za pravo socialno delo in da ne bomo prisiljeni v tiranizirani ljudi in v ignoranco do njihovih potreb? Ali bo morala žrtvovati vse druge vidike svojega življenja, tudi zdravje, da bom lahko dobra socialna delavka? K mojemu zdravju ne prispeva farmacija in zdravniki. Življenje je ogromna greščina. Vsaka soba je urejena v drugem zgodovinskem slogu, drugih barvah in drugih občutjih. Želim se sprehajati med njimi in odkriti, kar mi je v življenju na voljo. Ne želim uporabljati lestev in se plaziti skozi okna kot tat za svoje pravice. Želim prehodnost hodnikov, da bom z dostojanstvom stopila vsako sobo. Zdravniki in zdravila so samo v eni sobi. Želim, da so mi na razpolago tudi druge sobe. Jaz sem Mijo Poslek. Moj vsak dan je poln druženja s prijatelji in prijateljicami, rad hodim po mestu, delal bi rad, moram se vsak dan tuširati, hoditi po opravkih. Ponavadi rabim družbo. Še posebej, ko sem slabe volje, potrebujem družbo, da se s kom pogovorim. Meni je pomembno, da se s kom pogovarjam, da me nekdo spremlja k zdravniku. Veselim se, ko je veliko ljudi, ko so shodi, akcije. Ne maram pa imeti opravka s policijo in kaznimi. Vsakodnevno potrebujem pomoč, da mi nekdo pomaga pripraviti zajtrk, kosilo in večerjo. Da mi v škatlice naštima zdravila in me spomni, kdaj jih moram vzeti. Ne morem si sam zavezati čevljev in postriči nohtov. Potrebujem ljudi, s katerimi se lahko pogovarjam, ko me začne kaj mučiti. Tudi jaz sem Mijo Poslek. Tudi jaz imam rada ljudi in družbo. Ne maram biti sama. Rada grem na shode in akcije, ker se tako izražam in imam občutek, da prispevam. Rada grem na delavnice, v Rog, v mesto, na faks, kamorkoli, kjer so ljudje, ker se od njih učim in mi dajejo osnov za razmišljati. Hkrati pa rabim nekoga, da me prisili, da grem k zdravniku, ker me je preveč strah, da bi šla sama. Račun za telefon vedno plačam šele, ko dobim drugi opomin, ker sem preveč raztresena, da bi to storila prej. Nobenega teksta ne morem napisati, ne da bi pri tem skadila škatlo cigaret in klicala mamo, da me opogumi. Ko sem najbolj obremenjena in me začne kaj mučiti, potrebujem nekoga, da se pogovori z mano in me pelje na sprehod. Tudi moj vsak dan je poln strahov in skrbi, ampak zato ne potrebujem diagnoze, zdravil, elektrošokov, rešetk ali prisilnega jopiča. Ne potrebujem nadzornika, inštitucije ali pokroviteljstva. Veliko zmorem sama. Rabim pa prijatelje, podporo, solidarnost, da krepijo tisto najboljše v meni in me dopolnijo tam, kjer mi zmanjka. Tudi jaz sem Mijo Poslek. Jaz sem Mijo Poslek.
dobrega srca, veseli me družba in glasba. Če vidim človeka, ki joče, ga potolažim in mu pomagam. Ko je ta človek spet vesel, se dobro počutim. Če je človek zatrt, sem vesel, da se lahko z njim pogovarjam, ga skušam razumeti in ga potolažiti. Od skupine Izhod se najbolje ujamem z Matjažem, ki sva prijatelja. Skupaj greva na sprehod, na pijačo, se srečujeva na zabavah v Rogu, kamor me Matjaž tudi povabi. Rad se družim s študentkami in študentom, ki delajo na agenciji IN, Zasjo, Ivo, Tilma. S njimi se sprehajam po mestu in pogovarjam. Pogosto me peljajo na kosilo. Sem član društva Mostovi, društva za zdravje v duševnem zdravju. Kako je domani? Tudi jaz sem Mijo Poslek. Tudi jaz sem dobrega srca, veseli me družba in glasba. Bila sem zelo nezadovoljna s stanjem v družbi in lastnim občutkom nemoči, da bi aktivno posegla vanjo, jo poskušala spremeniti na bolje. Dokler se nisem vključila v gibanje 15O in druge skupnosti, v katerih smo se združili somišljeniki in somišljenice, nisem vedela, kako začeti in občutek pasivnosti me je dodatno mrtvičil. Načini uradnega, ustaljenega organiziranja me svojimi okostenelimi, vnaprej določenimi programi niso pritegnili. Šele neuradne oblike skupnosti so mi omogočile dovolj svobode pri soodločanju in zmožnost smiselnega osebnega delovanja. Za enkrat je le v skupnosti, ki zdaj mi o tom pripadava, mogoče zajeti vsa mestro... Samo, a vas sploh zanima? Drkate po telefonu in se pogovarjate naokrog, a vas sploh zanima, zakaj smo vi sem mi prišli vam kaj dopovedati? A se lahko malo bolj artikulirano skušati naši? Lahko. Kako bolj se mi slušali, lahko bolj na glas? Kot moderator predlagam, da končamo s tem in potem lahko se pogovarjamo o neodzivnosti službencem ministra za delo, da se nam zdaj zaenkrat je le v skupnosti, ki zdaj z Mijotom pripadala, mogoče zajeti vso pestrost življenj ljudi, ki so zaradi svoje posebnosti ali svobodoljubnosti izključeni iz družbe. Zelo pomembno se mi zdi delovanje, v katerega človek verjame. Saj šele tako lahko izstopi iz primeža razmeri moči in ni več lutka. Zavrnitev politike varčevalnih ukrepov, ki nam kroji preozke obleke, šele ta upor odpira razmišljanje in možnost za grajenje dostojnega življenja v skupnosti. Jaz bi še nekaj dodala. Ne, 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 do konca. Aj pa bom pol, čisto na koncu. Ja, tudi jaz sem Mijo Poslek. Tudi jaz težko živim, čeprav sem se skušam, pač skušam normalno živeti, ampak se ne da. Tukaj bi danes kritiko, ne, ministrstvo. 12 let nazaj, ne, ko smo nacionalni program na področju drog sprejemali, tega očitno na ministrstvu sprejel s figo v žepu. Jaz sem ga resno sprejel in sem resno delal. Ne. Mislim, ne, da je skrajni čas, ne, začnete resno iz socialnega vidika. Pristopati diskurz o politike do drog, ne pa da zgolj servisirate medicinski pristop. Rabimo varne sobe, ki so bile že leta 2002 opredeljene kot del nacionalnega programa. Predvsem, ne? Janko, kot je bolj to meni. Ja, ok. Ja, jaz sem Mijo Poslek, mi vsi smo Mijo Poslek. To je geslo za danes, ampak tudi za jutro. Če,
Če ne bi bili mi oposleg, bi bili zgubljeni v vesolju. Ne? Jaz kot mi oposleg sem najdel prijatelje ne? In lahko sem zato samostojen. Zato sem lahko samostojen, ker sem z drugimi. Zato, ker mi drugi pomagajo pri odločenju. Solidarnost je svoboda, pomoč je kontrola. Če jaz ne bi bil mi oposleg, bi bil en zajeban profesor na faksu. Če sem mi oposleg, potem se mi zdi, da lahko nekaj v življenju naredim. Potem lahko srečam ljudi na ulici. Zato sem mi oposleg. Pika. Ok, zdaj pa gremo z skupščino. Jaz predlagam, da gremo najprej za prvim nivojem, o katerem se moramo pogovoriti. To je vprašanje dezinstitucionalizacije, kako organizirati socialno skrb v skupnosti in predajam besedo na to temo. Jaz bi se tukaj dotaknil naslednjega. Država pač nameni toliko denarja za reševanje teh problemov, duševno prizadetih, vendar kaj se dogaja? Da se institucijam denar, ne da se ga pa direktno uporabljati v roke. Zelo majhno število je takih, ki je potrebno za drugi skrbi zanje. To se pravi z istim denarjem, ki je razpolago. Če bi ga dali v rok v uporabniku, bi dosegli bi veliko večji efekt dosegli. Po drugi strani bi se pa dotaknil varstvenega dodatka, ki ga dobijo vsi upokojeni uporabniki. Zdaj ta varstveni dodatek je nekje od nič pa do 150 evrov, odvisno od višine pokojnine. Namreč samo to, tak varstveni dodatek je bil upeljan 1976, takrat, ko je bilo edino premoženje, je bila pač, vsi smo bili enaki, so bile socialne razlike majhne in nekako je to zdržalo to skoraj 40 let. In do kakšnih absurdov prihaja? Nekdo je z bogate družine, ima 250 evrov pokojnine in dobi še 150. Ta drugi je pa siromak, je sam na cesti, nima nobenega, ima 400 evrov, 420 evrov pokojnine, pa ne dobi nič varstvenega dodatka. Se pravi, čas je toliko spremenil, ali imamo naslednji predlog, ali vsem enako, visok varstveni dodatek, ali ker je pa to socialna kategorija, ne gre, socialno šibke večje in ljudem, ki izhajajo iz bogatejših familij manjših. Mislim, tukaj bi prepustil strokovni službi, da to, ampak ta ekstrem pa prav pri teh reorganizacijah, ki so zdaj, morate odpraviti. Hvala. Ja, bom beskrbes govoril. Če je to prva točka, ne, bi jaz rekel, da ne, na zadnji skupščini je bilo rečen, dajte predloge za izboljšavo nacionalnega programa. Ne. V nacionalnem programu, ne, dobra stran nacionalnega programa je, da zapoveduje ali napoveduje dezinstitucionalizacijo. Ne. Se pravi, rečemo premik v skupnost, tako za stare ljudi, še posebej pa za ljudi z dolgotrajnimi duševnimi stiskami. Zdaj, tisto, kar je slaba stran programa, je, da iz programa se ne vidi kako. Ne, se ne vidi kako se bo to zgodilo.
ker vidite, kako se bo vzdržvala mreža, ki že obstaja, kako se bo pa gradila nova mreža, ne? Kako se bo pa gradila nova mreža, pa iz nacionalnega programa ni viden. Ne? Tako da v nacionalni program, če res hočemo zastaviti dezinstitucionalizacijo, treba povedati, ne samo koliko kapacitet, ampak konkretno kjere ali pa koliko zavodov bo do leta 5 in koliko zavodov bo do leta 10 transformiranih v skupnostne službe. Druga stvar, ki se mi zdi, da manjka, ne, in ki jo je poudaril Bruno, je to, da bi ljudje neposredno dobili denar. Ne. Duh in bi kupovali svoje storitve. Duh tega zakona je tak, da se proba še vedno z programi, z inštitucijami prijeti nasprot stiskam, ne pa da bi se omogočil bodi si posameznikom, bodi si skupnostim, da poskrbijo zase, da si izgradijo tiste odgovore, ki jih potrebujejo. Tako da, če ne bo zakon spremenil, zakon, program, če se program ne bo spremenil v to smer, potem lahko pričakujemo, da bomo prišli tja, kjer je bila industrializirana Evropa v prvi polovici 19. stoletja. In skozi do ustanovitve države blaginje, a ne, kjer so ljudje, ki so obubožali, iskali pomoč v inštitucijah. Ne, ker rečemo, ne, za inštitucijo lahko doplača država, za biti doma pa ne. Ne, za oskrbeti si ne. Tako da, če ne bo, ne, tudi če ne bo, če ne bo res v programu temu nakazan v resoluciji in pol v izvedenem programu, pa bi rekel, na tanko določen, kaj se bo spremenil, ne, koliko ljudi bo dobival sredstva za svojo oskrbo, bomo, bi rekel, prišli do, ne samo do tega, da bodo ljudje še naprej zaprti in odvisni od ustanov, ampak bo celo veliko denarja šlo za vzdrževanje teh ustanov, se pravi za vzdrževanje statusa quo, in se bomo vrnili v to, da tisti, da kdor zdrži, dokler ne crkne, ne, bo šel pol v tak ali drug dom, ker je že zdaj logika tovrstnega sistema, a ne, ki takrat, ko ni več druge, moraš iti v dom, in to je, bi rekel, več druge, je pa zelo malo. Ok, se pravi, ena ta stvar je, da rabimo tudi akcijski načrt, nacionalni plan, ki tudi ga lahko na nek način delamo skupaj z ministrstvom, oziroma ga nekako so ustvarimo ta akcijski načrt, ne. Zdaj pa glede na to, da smo se danes zbrali kot pod tem geslom, vsi smo mi v posleg. Jaz sem njegova socialna delo, ampak nekaj ljudi je to, ki dela z njim, ne? In ne samo on, tudi mi smo eni zelo resni stiski. Zdaj, videla sem tam mail odgovor ministrstva, da pač ni tukaj primerno, da se rešujejo neke stiske posameznikov, da naj se obrnemo na center za socialno delo, terenske službe in tak dalje, ne? Zdaj, problem je tak, to smo že vse izkoristili, ne? In tudi mi smo, agencija je terenska služba na nek način, ki delamo z njim, in tako da te rešitve ne pride upoštev, ne? Zdaj, ker kaj je situacija, kjer se znašel mi, če na hitro povzamem, itak smo zelo dobro slišali njegovo zgodbo, ampak takoj po izhodu, takrat je bila zahteva izhoda, da se ljudem, ki so se odločili v okviru gibanja, da se omogoči življenje v skupnosti, ne? Sicer je šlo za nekaj ljudi samo, ampak krati smo tudi rekli, če nekak je plano države, pač narediti dezinstitucionalizacijo v nekaj letih, da
da je lahko to dober korak in dober začetek, ne? Zdaj, takoj potem po izhodu nas je te ministrstvo podprlo, imeli smo skupaj sestanek, v bistvu tudi ministrstvo nam je pomagalo pri tem, da smo naredili pritisk na vodstvo zavodov, da so nas najeli kot podizvajalce in da smo na nek način mi in ostali imeli status stanovalcev zavoda, ampak smo mi prejemali njihov znak za oskrbo. Recimo pri Milzu se je zelo hitro to obrnilo, ker pač vodstvo zavoda Grmovje več kot 3 mesece ni bilo pripravljeno na ta način delati. No, potem se vas Sabino nekaj dosegli to, da je občina Trbovlje sofinancira njegov delež skupnosti, mislim, za življenje skupnosti. Ne? Ta denar se on redno prejema, je pa problem, ker on dobi 900 evrov na mesec. 900 evrov je mogoče glih za mene dovolj, ne? Zdaj, za mi vsak pa rabi intenzivno podporo vsakodnevno, pa to ni dovolj denarja. Takrat smo se dogovorili, da bo ministrstvo podprlo naš program in sicer spostavljanje oskrbe v skupnosti, ki je pol pač bil nažalost zavrnjen, tako da zdaj v bistvu mi jo ta preživljamo z 900 evri, ne? In mi smo v ful stiske. To je, mislim, ne vemo, kaj narediti, ker v bistvu delamo z skoraj nič narja za njega, on, za njegovo skrbo je financiran 10%, ostalo se pride iz skupnosti, solidarnosti, od pač, tako sem prej rekla, zaradi tega, da smo že se skup skurjeni, ne. In zdaj mi ne vemo, kaj narediti, ne, ker pač mi ne sme iti nazaj zavod, kako pa se omogoči, da bo pa živel zunaj za 900 evri, pa je pač težko vprašanje in ne vemo, kaj narediti, ne. In tu pač meni osebno se zdela ena rešitev vseeno, da pride do zadeva v javnost, da nekako probamo skupaj za njega in tudi za ostale rešiti stvari, ne, ker ne vemo, kaj nares, ne. Eno leto in 8 mesecev zdaj živi zunaj, pač vidimo ga, živi, kljub temu, da predtem pač bil institucionaliziran. In mi dva z Mijo smo pripravila osebni načrt, kjer je v bistvu je sestavljen iz 2 delov, iz vsebinskega in izvedbenega. V vsebinskem delu je vse tisto in še več, kar smo s temi maskami povedali danes tukaj, v izvedbenem pa je v bistvu operacionalizacija vseh ciljev in tudi finančna sredstva, ki so potrebna. Ne? Zdaj, če naj hitro povzamem, če bi recimo mi to zdaj uspeli zagotoviti državno stanovanje, pa če bi ministrstvo sofinanciralo program spostavljanja oskrbe skupnosti, kjer ga mi že vključen zdaj, samo pač niso financirali, razen z občine Trbovlje z nobenih drugih birov, bi potrebovali približno 1700 evrov za mijevo skrbo. Spravi, če bi dobil stanovanje in če bi ministrstvo sofinanciralo program in če od tega štejemo še sredstva občine, to ne bi bil tako velik znesek, no, samo če skratil povzjetek tega skupaj, ampak pač jaz bi tudi rada, da to v nekem duhu tega, da hočemo nekaj narediti, da smo se prišli samo nekaj potreževati, ampak da smo tudi socialna delavka v velike krizi, kaj narediti takšnih primerih. Samo nekaj še upozorim, skratka, če se hočete v službenci ministrstva tuče debati, pač imate roko, če hočete tako. Če mislite, da ste izvanje, hočete pozniti tuče debati. Molde, prosim. Jaz bom povedal čisto kmečko. Čisto na vas enostavno računica. Govorimo o enih plačevalnih ukrepih. Te institucije, ko je takih nijo to noter, ki bi lahko živelo v družbi, normalno, bi stali trikrat men država, kot je vsaka institucija pobere po 5000 evrov več. Do vsake gledajte ima 2 jurja, da bo ona nos svojega skrbnika, sva zbrava in zbrojevanje se preplačal, ko se prošpara. Kje računica tukaj, jaz se ne vidim. Kje smisel tukaj, s en pesem v manjicah stane država 400 evrov na mesec. Tako še dobim pa 250. A je pes več, pa um pes poši, ko čapko drko narazo, što ga pa pripuščen sami vse. Pa še tega hranja, pa je pol malo skrbi do sena. Kje to logika? Kje je vizija tu? Kje se skriva? Povejte, kje je? Ja, Mikoš, kje je? Lahko prosim. Zdaj, kot je takih bio tu institucija, prerečujete, pa bomo videli, kako boste lahko nekaj okay, špara. Zmenili smo lahko po tega skupščine, ne? Kdo želi govoriti, dvigne roko, pa da kak drugi nazaj, da je govorio. Samo statistiko ne počuje tukaj. Okej, okay, pa špotem, ja, sem se govorili že v drugem delu, ne, na skok, glede koncepta socialne varnosti. Ne? Tako da zdaj smo še vedno pri prvi točki, ker je konkretni problem dezinstitucionalizacije, na primeru, na Mijotovem primeru in podobnih primerih, kako bi lahko napredovali, kar se tega tiče. Fani,
Ne, jaz imam nekaj drugega. To pa ne. Za malo kasneje. Pojdi kasneje. Vi imate kar nekaj? Ja, jaz sem hotel par stvari povedati ljudem na ministrstvu, ki imajo vsi stanovanja. Stara sem 53 let, upokojena sem kot psihiatrični bolnik in nimam svojega stanovanja. Imam 3 odrasle otroke, ki se prebijajo, kukor vejo in znajo in sem v dobo. In brez stanovanja. S 355 evri pokojnine plačujem sobico privatno in živim kot pes. Dajte prosim te intervencije obdržati za drugi del diskusije. Dajmo zdaj samo, kaj je ta prvi del, ki se dotika tega konkretnega primera. Če imate vi, drugače še na drugi. Jaz bi poskusil pojasniti, kaj je pravzaprav problem teh uporabniških inštitucij pa organizacij. Namreč ti, kaj imaš otroka, ne skrbiš zanga sam zato, ker je ne bo glen nemočen, ampak tudi zato, da nekoč ne bo. Inštitucije in organizacije, ki se ukvarjajo z uporabniki, pa skrbijo zato, ker je uporabnik nemočen, pa da nemočen tudi ostane. V bistvu ga držijo v odvisniškem odnosu od inštitucije, od organizacije. Da povem do konca. Jaz imam cilj in raziskujem te uporabniške organizacije kot uporabnik 15 let. Jaz imam cilj te uporabniške organizacije spremeniti iz sesalcev za znar v nekaj produktivnejše. Kjer bojo, to je pa odvisno tudi od vas uporabnikov, predvsem od vas uporabnikov. Je odvisno to, če se bo to zgodilo, jaz bom končal. Namreč, kako se lahko zgodilo? Če se otroka vzgajaš, zato da nekoč ne bo, lahko tudi uporabniku daš možnost, da postane samostojnejši, kar veliko manj košta, kot kar ti sesanje organizacij denarja in vsega tega. Res so eni primeri so močnejši, drugi šepkejši, ampak to se lahko zgodi. In tudi mentaliteta, ne samo normalnega sveta na splošno, ampak stroke je še vedno v tem, enkrat noc zavedno noc. Jaz sem bil na dobri poti na tem, da postanem žrtev inštitucij, da sem se iz tega strgo, vem, koliko me je stalo. Vem, koliko je. In vem, ne samo, da sem odpadnik normalnega sveta, zdaj sem tudi odpadnik uporabniškega sveta, ker sem dosegel to, da lahko rečem, to sem jaz. Kaj bi vprašal, zlušim vrata? Kje bomo tukaj mi začeli, da uporabnik postane nekaj, kar bo so ustvarjal vsebine, programe in potrebe v teh inštitucij. Ne politično, ampak konkretno. Lahko samo do tega skupina. Dajte ga spustiti ven, če noče izven, no? Ja, se mora dolje jeti pa ven. Ne, do pa iz zadnjega, okolja sem noto prišla. Kaj bi se nazaj jeti? Iz zadnje sem nisem prišla noto, ne spremno. Dajte spustiti človeka ven, če noče izven. Te se vrati, gremo naprej, a master, mogoče z vaše strani. Ja, zapakna se, ta malo, kaj se. To ne gre tale komunikacijski, ne gre ven. Ja, to je vaša služba, da si šel v nekaj. Ne, vete, dom bi rečel ven in pride ven. Ja, saj. Ampak zdaj se ne moramo pa pogovarjati. Saj naj gre ven, ne? Ni to Severna Koreja, ali kaj? To je Severna Koreja tle, ali? Okej, dajmo se malo pomiriti, da se lahko pogovarjamo, da se slišimo med sabo. Zdaj, kdo ima še kaj na to težo? Nijo. Zdaj, kot nema nazaj. Gospod Dominkoš, vi ste meni obljubili mojega grejska pilovanja. V kjerke bom pijel, ali naj bom v cirki, ali naj bom od hrane, kaj bom pijel od hrane. Kaj bom dolo denar za pilovanje, kaj bom dolo za hrano, kaj bom živo, ali naj bom v cirki, ali naj v Dunaj živi, ali naj... Lahko se malo počal. Vsi se nam namo zeli. Ja, ne moram se reči, ne moram se tako povlajati. Daj mi jo, daj še. Če ne moram živeti v barači, v džune, ti ste. Ne moram živeti v barači džune, ti nema strehe nad glavo.
Nimam, nimam hrane, nimam kje živeti, kje bivati, kje dinariti. Je bilo vlašo stanovanje, imel svojo familijo, svoje otroke, svoje življenjske pravice, imel lahko resnosti, ki bi lahko ga modil življenje svet in dokazal, kaj se nje dosegal, kaj se lahko zmogel, kaj lahko se dosežem. To se je smislo, to je moje smislo, v mojem življenju. Kaj je moja priteklost? Moja priteklost je bila nečudovitva, ampak je moja priteklost v moj srcu, kako ja ne pojedel. Vam ne, te čustva samo jaz, zvi ljudi ne, ljudi se sam prevede, kak je bilo. Vam je vseeno, ki jaz trpim v sužutjah, vam je čisto vseeno. Vi me ne veste, kaj je v sužutjah, kak je. Ja. Vini se pojma ne, kak je sužutjah, za prvega tipa. Tako ne vedeti, kaj je skoč življenje. Jaz sem skuš na nas skočil, Bož Minkot. Na nas skočil se se učil. Kaj je skoč življenje v življenju? Ja. Ko človek si bo, na nas skočil, ko bo lik, zdaj se želel za prve tipa. Oprosti mi jo, gospod Dominkoš meditira. Okej, kdo je? Jaz bom mogoče čisto lahko predlagal, da mi on, če pač moramo nekaj narediti, če lahko predvaj svoj vsem služa. Ma niko ne? Ne, ne. Ja. A lahko predaš? Boš dal za to. Da. Gledaj, bo bolj niko. Kaj spuste šla? Mogoče beseda vaša. Dajte predvsem svojim službicem. Zdaj niso. Človek gre lahko ven, ne noče jeti ven. Jaz ne vem, če ne. Mogoče jeti ven, da. Mogoče jeti ven, če je izhod ne. Če je izhod ne. Ok, pika. Oprostite, gospod Dominkuš, če jaz inem A, me zaprejo, če z inem Ž, ali X, ali in Y morda, pa še kakšno črko vam povem v grščini morda, me zaprejo. A je to pravica, v kakšen času živimo v srednjem veku? Ne vem, razložite mi. Ne vem tega. Ne veste, okay, vi Asia, tudi ne. Potem pa pojdite malo, da vam osvežijo spomin v kakšni instituciji. Ne stopamo v dialoge, držimo se teme, Asia. Vse sem dvignila roko. To velja ne samo za me, ampak za marsikoga. Jaz sem sam hotela reči, da mislim, mene zdaj to, kar je mi opovedal, čist takole pretresel, ker je takole povedal. Oprostite, ker sem tako glasna. Ampak jaz sem hotela reči, da jaz sem bila pač par tednov nazaj, sem šli na izlet v Hrastovc in jaz še zmeri ne morem verjeti, kako je možno, da je nekdo, ki je tako samostojen kot mijo, ki ima tako energijo, ki ima toliko potencijalov, ki ima tako željo po življenju, ki toliko zna, ki toliko zmore, ki je toliko močna oseba, kako je možno, da je bil on 30 let noter? In kako je možno, da je on samo eden od 20 tisočih, ki živijo po takih inštitucijah? In mene zanima, kaj ne jaz, kot socialna delavka, ki pridem tja, rečem ljudem, ki me primejo za roko, pa rečejo, prosim, pelj me s sabo v Ljubljano, ker ne zdržim več tukaj. Mene zanima, kaj ne jaz rečem takim ljudem, ki ne morejo priti ven, ki so tam že od svojega, ne vem, 20-ga leta, ko so zapravili najlepši del svojega življenja tam noter, čist pokrivam, ker vidimo po mijo to, da lahko prelepo živi zuni, da si je našel prijatelj, kakor smo že velikrat povedali danes, našel si je prijatelj, našel je smisel, artikuliranje, močnejši je, samostojnejši je, skoraj že neodvisen in rabi pač sem tisto minimalno podpore. In pač meni ni jasno, kako imate lahko takšen odnos, da vam je pač popolnoma vse en, kako se bomo mi znašli,
pač kako bo pač Monika izgorevala, kako bo Sabina izgorevala, kako smo pač odvisni od tega, da pač štrikamo vse skupaj, da se zadolžujemo, da ni jasno iz danes na jutri, kaj se bo zgodilo, zato ker pač niste sposobni pač izpolniti tiste obljube, ki ste jo dali pred dvemi leti, ko so z izhodom prišli ven. Bravo. Najprej tist, kar je bilo rečeno za nacionalni program. Ne? Nacionalni program je res usmerjen v to, da se v prihodnem desetletnem obdobju, oziroma to že 8 let, premakne ta okvir obravnave ljudi s posebnimi potrebami iz pretežno institucionalnega v skupnostni, v različne oblike skupnostnega. Jasno je bil zapisan v tem predlogu dokumenta, ki je bil v javni obravnavi in mogoče je bil celo malo premalo radikalen, ampak pustimo zdaj to. Kar se tiče izvedbe te usmeritve oziroma cilja, se strinjam s tem, kar ste rekli, da je treba ta cilj operacionalizirati, da ga je treba zelo konkretno zapisati in da je treba izdelati ukrepe, ki bi naj sodili v nek akcijski ali pa izvedbeni del tega nacionalnega programa. O tem smo se tudi takrat, ko smo program pogovarjali, predstavljali, pogovarjali, tako da jaz absolutno bom rekel, ne vračam žogice, ampak vas povabim, ne? Da dajte v bistvu ta del akcijski pripraviti, predlagati in ga bomo skupaj pogledali. Ne? Skratka, dajmo skupaj artikulirati, kjer bi bil tist nabor ukrepov poti za to, da ta cilj skupni, okrog katerega se vsi strinjamo, se pravi to, da odpremo vrata inštitucij, da omogočimo ljudem, da si sami izbirajo kakšen način in obliko življenja bodo imeli, da to odpremo in da tem ljudem omogočimo dostopanje do teh različnih programov in storitev, ki jim pomenijo pač možnost izbere in drugačnega načina življenja, to, kar ste do zdaj tu govorili. Ne? Se pravi, življenje v skupnosti, v neki mreži, normalni, prijateljski, običajni vključevanja v takšne in drugačne zgodbe, o katerih ste v tistem vašem uvodnem delu gledališča zatiranih tudi govorili. To je prvi del zgodbe. Drugi del zgodbe je seveda ta, o katerem sem Asi pisal v tistem odgovoru, ko je prejšnji teden prvič napisala predlog, da bi se dobili na skupščini, ko sem podvomil o tem, da ima ministrstvo neposredno izvršilno moč reševati zadeve konkretnih usod, konkretnih uporabnikov. Ministrstvo seveda lahko pripravlja predloge sistemskih zakonov, lahko pripravlja oziroma vodi zgodbe, ki so vezane na strateške dokumente, lahko seveda tudi pozove tiste, ki neposredno delajo na to, da se skušajo okrog določenih zadev dobiti, probati poiskati rešitev in tako naprej, lahko tudi financira del programov, ki so namenjeni uporabnikom skozi poti, ki so sistemsko določene in definirane. Konkretne zgodbe, ne, so pa zgodbe, ki jih je treba z konkretnimi izvajalci na terenu izvajati. Ne. In zdaj tukaj, ne, če hočete paradigmo socialnega dela spreminjati, ne, jo morate v neposrednem okolju spreminjati. Vete, v teh institucijah delajo socialni delavci, ki so šli skozi izobraževanje na fakulteti. V teh institucijah so ljudje, ki imajo neko profesionalno usposobljenost, neko okvir in če želite, ne, da se bo način njihovega dela, če se vsebina njihovega dela spremenila, da bodo delali neposredno z uporabniki na drugačen način, kot delajo zdaj,
In čeprav razumem, je vaš očitek, da delajo preveč formalno, preveč birokratsko, da ne prisluhnejo zgodbam ljudi, da se ne ukvarjajo s konkretnimi usodami, ne, je treba to zgodbo tam tudi peljati. In tukaj bi se absolutno strinjal s tem, kar je kolega prej rekel. Ne. Če hočemo institucije preobraziti in spremeniti način njihovega dela, se moramo seveda z njimi začeti aktivno ukvarjati. To ne pomeni, da formalni okvir, ki ga določajo predpisi in zakoni, ni treba spreminjati. Seveda ga je treba spreminjati in treba ga je definirati na način, da takšen drugačen pristop omogoča. Ampak konkretno delo, ne, na terenu se ne more zgoditi z dekretom ministrstva, ne, ali pa s tem, da rečemo, ok, tudi če rešimo Mijota Posleka, ne, ne bomo rešili vseh Mijotov Poslekov, o katerih smo danes govorili. Ne. In ta rešitev je seveda malo bolj zapletena zgodba, kakor je, en sestank na ministrstvu, pa obstruiranje neke rešitve na vsem. Še enkrat zadrugiram. Vito, prosim, Vito dobro ve, kako je za zgodbo skupnostnega dela, kako je za zgodbo spreminjanja vzvodov lokalnih okoljih. Ne? In če hočemo nek rezultat doseči, ne, ga moramo doseči na ta način, da v bistvu konkretne vzvode v konkretnih okoljih za konkretne zgodbe premikamo in spreminjamo. Ne. In ko bomo to dosegli, bomo seveda verjetno, ne, tako dobro prakso širali naprej in jo promovirali, ali pa jo boste lahko promovirali. Ne. Skratka, socialno delo mora biti za ljudi, to se strinjamo, mora izhajati iz potreb in stisk ljudi, mora biti izvajano skupaj z ljudmi, ki se znajdejo v stiski, verjetno se tudi tega v tem strinjajo, oni mora biti akter te zgodbe. Ne. Oni prihajajo tako, kot je in to ste verjetno vsi, ki ste hodili, na predavanja na fakulteto slišali, prihajajo k nam, ki smo profesionalci in svetovalci, pomoč. Ne? Potem, da jim pomagamo, da jih podpremo, da lahko skupaj z našo pomočjo se integrirajo in vključijo. Ne? In tukaj se spet strinjam s tistim, kar ste vi tako zelo lepo in slikovito povedali. Ne? Zgodba vključevanja, ne, in aktivacije ni zgodba, da mi nekaj namesto uporabnikov delamo, ampak da delamo skupaj z uporabniki v konkretnem okolju, v konkretnih zgodbah. Ne. Zato seveda se lahko na načelni ravni absolutno strinjamo s to zgodbo, ampak socialno delo in tega se verjetno vsi zavedamo, je praksis. Ne. Je neposredna zgodba reševanja neposrednih usod v neposrednih okoljih. Ne. In tega se moramo zavedati in to ne pomeni nobeno sprenevedanje, to ne pomeni potapljanje, mislim, nojevsko skrivanje glave v pesek. Se pa strinjam, in to je zgodba ministrstva, da če hočemo tako akcijsko, neposredno socialno delo omogočati, moramo tudi zagotoviti nek formalen okvir za to, da se bo tako akcijsko delo na terenu dogajalo. Ok, jaz predlagam, da mislim, da imamo nekaj direkt, če lahko izpustiš še zdaj. Mene še se ena stvar zanima, kaj je vse na tem, dobro, da lahko kritika, mislim, da skupčina kritika, no tako da. Kaj jaz ne naredim z Mijotom, ker vsaka socialna delovka mi reče, da se obrnem na službo, on je nazaj za zavod, ne? To je prva stvar, ne? Kaj ne naredim, ne? Druga stvar je to, da res, ne, da terensko delo, solidarnost, skupnost, to se vse gradi, mi se to, ko smo gradimo, brez nas Mijo ne bi bil zunil, ne? In obvladamo metode, tehnike, krepitev moči, terensko delo, načrtovanje, ne vem kaj vse, ne? Ampak zato so potrebne sistemske spremembe, ne? In recimo že tisto, kar imamo težave pri, da bi iz občin dobivali lokalni skupci, da nam rečejo, odvisno od njihove dobre volje. Ne? Jaz vem, da se že, to sem bilo na občinah rekli, da so že 10 let kregati krog tega, da ne da se tistega stavka nekam not, da so občine dolžne tudi skupnostne storiti.
storitve financirati. Ne? Naj bojo dolžni in gospar, to je že en prvi korak, ko stvar laže. Drugi je, če hočemo sistemski pristop decentralizacije, ni to stvar solidarnosti ali pa volje ali pa kaj, to morate vi furati, ne? Mislim, vse eno, narediti akcijski načrt, nastaviti, na izhodu smo videli, kakšno je vodstvo, ne, inštitucije, mogoče bila ena direktorca za stvar. Treba nastaviti zlog vodstvo, ki bo z akcijskim načrtom spela zadevo do konca in ne vem, v naslednjih petih letih tri zavode preseliti. Konkretne stvari, ne, ker zdaj tu je ful, mislim, že ko sem rekla, mi to vse znamo početi, ne, ne vem kaj, ampak tudi ljudje, socialne delavke, nimajo možnosti delati te stvari, zdaj če gledaš samo Simono, ki je koordinator obravnave skupnosti, mi sodelujemo, da bi neke ljudi, ki so krasto, da sem zato, ker nimajo za stanovanje ali pa neki preselili ven, ne. In zdaj ona koordinatorka nima pa koga, ki bi izvajal, ki bi ljudem na domu pomagal, ki bi tri ure na dan prišel k njim domov in ona dela, ona koordinatorka, ampak dela kot izvajalka, ne, gre pralni stroj kupovati, ne vem kaj, ne, brez tega, da bo koordinatori ne bo imeli sredstev, da bi najeli izvajalce, zakaj so bolj koordinatori, bolj so izvajalci, ne, stvari, ne, in to so vse eni par malenkosti, ko po moje se bi dalo dosti razporočnih stvari. Druga stvar pa je, da ne moramo mi sami narediti decentralizacije, ne, pa tudi, da bi doravno socialne delovke neke, ne, neke teme, socijalno varnost za ljudi, da lahko se tako dobro delam. Bolj se pa zgodi to, ko so mi rečejo, naj grem nazaj zavod, na koga se jaz spolnem obrnem, na koga se nazaj obrnem, to mene zanima. Pa lahko jaz, ja. Še vidim. Že prej, pa sem imel prednost za to, ker si prej manj govoril, ampak zdaj se pa več govoril, pa da spet jaz na vrsti. Ja, najprej bi jaz še enkrat dal vama dvema, ne, tole, pa vam dal žogco, ne, mi bomo povedali, kako izboljšati program, vi pa na te naše, ne, dajte tudi kaj elaborirati, ne, to smo že decembra dali te predloge, ne, na teh treh točkah, danes smo rekli, da bi morali še danes v zadnji točki govoriti, ne, in jaz bi povedal, ne, rečemo, ne, to, kar je ena od značilnosti tega, kar smo slišali, omijo tu je to, ker drugi rešimo znotraj okostenelega sistema, tudi če je skupnostno naravnan, nimajo. Ne? Tisto, kar ne, v državah, kjer so bolj radodarni, ne, dobijo ljudje stanovanje, dobijo so zaposlitev ali pa nadomestila razna, ki dejansko omogočajo živeti. Ali pa in najeti pomočnike, ne? Ne dobijo pa prijateljev. Ne? Prijateljev ne moreš dobiti, da rekel, na položnico ali pa na recept, na naročilnico ali pa na recept. Ne? Ne? Se mora ustvariti skupnost. In to se mi zdi, ne? Da je en od pointov tudi za danes. Ne? In ne, tle bi te, Davor, prijel za besedo, ker si rekel, da je zven, kako je skupnostnim delavci bilo, ne, in tle se ravno vidi, ne, da ni problem v tem, da ljudje ne bi znali delati, ne, socialni delavci, ki prijajo z naše šole, saj približno vejo tudi, kako ne bi delali skupnostno socialno delo, ne, ampak nimajo te priložnosti, ne, v 80-ih letih je bilo sistematiziran, ne, mislim, da na vsakem centru vsaj en skupnostni delavc ali nekaj tazga, ne, in tudi na nekaterih centrih so delali, ne, se spomnim, majce na mostah, ne, delal stvari, ki so, rečemo, ki bi jim danes rekli, časovne banke, ne, jer pomagajo, da so se ljudje organizirali v krajevni skupnosti za otroško varstvo in tako naprej, ne. Ne, v 80-ih letih je bilo saj nekaj tega, ne. Kaj se je zgodilo z temi delavci, ne, kjer so verjetno še vedno sistematizirana ta delovna mesta za skupnostno delo, morali so jeti delati papirnate zadeve. Zato, ker je, rečemo, ne, nekak država vedno znova zasipala centre z nalogami, ki so, ne, in ni zaščitila tega profila. Ne. Ne, se pravi, ne, tisto, kar je naša konkreten predlog, je, da to, bi rekel, se revitalizira, ne, da saj, bi rekel, spet, da saj se obudi in da imajo te ljudje možnost to dela, ne, ker to je problem, ne, da ljudje, ki, ne, da socialni delavci, ne,
ratujejo zaradi te poplave različnih predpisov, ki so in birokratskega dela, ki je v veliki meri nepotrebno, ne, nekak, ki je zmota tega tretje poti in birokratizacije vsakdanjega življenja, ne, da se moramo vse določiti, ne, mislim, ne, pri Miotu Sežita, ne, da je point v tem, ne, da je, da smo ljudje, da vemo, da je Mio za odzuni, ne pa, da je to, bi rekel, da so neka pravila, tako kot je vaš hišnik tukaj na zhodu s pravili omejevati. Pravila zmeram omejujo, ne pa omogočajo zadevo. Skratka, hotel sem to reči, socialnim delavcem je treba dati priložnost, da res začnejo delati socialno delo. Ne? In to je pa sistemska zadeva, ne? To je, ali pa organizacijska zadeva, ali pa karkoli ne v vaših rokah. Še ena stvar, pa končam, ta vložek je pa to, ne? Sistemsko celo imamo, ne? Za Mio ta možnost, ne? In še za druge. 93. ali 94. člen zakona o duševnem zdravju prav, da načrt obravnave v skupnosti ga financira ministrstvo tole. Ne? Jaz sem na eni skupini, ki se pogovarjamo o teh stvareh in sem že večkrat to predlagal, ne? Ampak prav odgovor je pa ta, ne? Za to ni denar. Za obnavljanje zavodov pa je denar. Ne? Za obnavljanje zavodov je denar. Če bi mi hoteli jeti jutri v zavod, bi, evo, ne, takoj bi mu napisali odločbo, bi dobil 1500, 1600 ali pa 2000 evrov, koliko pač zavod stane. Ne? Zato je denar. Ne? Mi imamo tle in možnost, bi rekel, in profil in to, ampak nečemo, ne, je treba denar preusmeriti iz institucij v skupnost. Ne? Ne? Se pravi, v skupnostno delo socialnih delavcev, v spodbujanje kooperativ klubov za vzajemno pomoč in tako naprej, in pa rečemo, ne, zato, da dobijo denar, ljudje denar. In tle ima, saj za to skupino, ki jo pokriva zakon o duševnem zdravju, je tudi zakonsko to omogočeno. Ne? Sam je treba to podzakonsko pa znanjem izvesti. Ja, še tako. Ročka še ni, potem pa ni. To pa zaključi tako, kako gremo do ja, jaz bi rekla, da v bistvu pač to, kar lahko rečem iz terena pa iz prakse, da v bistvu niso ustvarjeni pogoji za deinstitucionalizacijo, ampak vedno bolj podpiramo, pa gremo v institucionalizacijo. Bolj tisto pač je tam napisano, je pa res ne to, kar si ti rekel, ne, ni nobenih v bistvu potem, kaj to pomeni, kaj treba spostaviti, urediti stanovanja, delavce zaposliti v skupnosti, ki bo delali v skupnosti, ne v institucijah. Dejansko se pač tudi kot temu, da je pač teh, koliko jih je, 18, 20, koliko zdaj, 25, koordinatorjev obravnave v skupnosti, ni zraven, ne, hkrati pa se je povečevalo število delavcev v institucijah in so se odpirale novi zavodi, domovi, širili ali pa se na novo odpirali. Dokler se ne bo zmanjševalo število domov, zavodov in delavcev, ki so zaposleni v institucijah, in se bo povečevalo število ljudi v skupnosti, ki dela v skupnosti, potem nismo nič naredili in ne bomo. Ne? Tako da, ne, tukaj v bistvu pač nismo takrat čisto nobenega koraka naprej naredili, ne, oziroma kvečemo nazaj. In dejansko v praksi se res to dogaja. Ne? Ne to, da bomo šli proti temu, v bistvu, da bojo ljudje zaradi tega, da bojo živeli, preživeli, stanovali šli domove pa institucije, to je že res v praksi. Ogromno krat grejo za to ljudje v zavod ali pa v dom, zaradi tega, ker ali nimajo stanovanja, ali ne morejo preživeti, ali ne vem, zmanjka 100 evrov za hrano,
tam pa imajo potem vse poplačeno in zagotovljeno. In takrat pa brez problema gre tistih 1000 evrov ali pa potem še vse ono zraven, ne, kar je zdravstveni del. Tako da jaz pač, ne, če ne bomo res nekega konkretnega naredili, kaj je potrebno, ljudi koliko, kje jih je treba, ker take velike količine zavodov pa domov pa res ne rabimo. Da meni sporočajo že vse mogoče socialne delo, ker tak ali tak se zaveda, da je preveč. Da je preveč tega. Ne premalo. Ne? In da jih ljudi pa potem ne spustijo ven. Ne? To, da mora pač človek podpisati izjavo, da ne bo sodeloval s koordinator, ko je, mislim, sporno, da ampak, ne? In take stvari se potem dogajajo. Ne? Tudi ne vem, zakaj je rešitev, da bi mogli zavodi, v bistvu ljudi seliti v stanovanje, ker so še vedno v zavodu. In si to ne želijo biti. Ne? Naj bojo v skupnosti in naj v bistvu tam pač ne, delajo ljudje in naj pač se terensko delo, ker ti ljudje se potem ne vživijo tam v, ampak so v bistvu pač podaljšek enega zavoda. Ne? Tako da ne, to so čisto pač izkušnje ljudi, ki živijo tam. Kaj se še misla reči, tja eno stvar v bistvu, zdaj v zvezi s to zakonodajo in za vsem tem, to, da so pač tudi centri za socialno delo, zdaj, ne, da pač stiske ljudi rešujejo, varnostniki, to se meni zdi popolnoma nesprejemljivo. Da se govori, da so ljudje v stiski, da razmišljajo o samomorih in da zato pač je potrebno najeti varnostnike in da ne morejo priti notri, sploh da ne pridejo do socialnih delavcev, da so tudi uradne ure zaprte institucije in jih varnostnik sprašuje, to jaz mislim, da se pač ne bi smeli dovoljno. Danes govorimo toliko o teh, ne? Kako, ne? Niti ne denarja, niti denarja, ja, pri eni pa notri, pa so tako zaščiteni kot ene, ja. Ne, tam tukla ključavnica. Lahko zdaj jaz. Ja, jaz prosim vas tudi nekaj. No. Kadar govorite, dajte za tem, kar govorite stak. No. Pa dajte malo premisl. Ne, ne prošim. Nič od tega ne prošim. Tako povem. Ja. Na, to drži tisto, kar sem jaz na začetku rekel. Direktori centra za socialno delo so socialni delavci. Dva ali trije so pravni, ki so končali šolo, ki imajo za sabo neko izkušnjo. Mi smo direktorje centra za socialno delo rekli, na izbiro imate, ali se boste zaščitili z varovanjem tehničnim ali drugačnim, ali boste do svojih uporabnikov postopali drugače. It's up to you. Sami so se odločili, kakor so se odločili. Eni so rekli, ne, mi bomo odprti, nimamo agresivnih, bomo delali z njimi in se bomo z njimi ustrezno ukvarjali na drugačen način. Drugi so se zaprli za zid in so ga postavili, takšnega, kakor so postavili. To so ljudje, ki so odgovorni, ki so končali šolo, ki imajo pooblastila, ki imajo izobrazbo itd. Sorry, ampak to je treba vedeti. Ja, pa veste njihovi šefi. Ja, pa kaj bomo zdaj mi, a smo, govorimo o gledališču ročnih lutk, kjer je na okrog po tej državi cel kup nekih marionet, ki jih upravljajo 5 ljudi na tem ministrstvu. Dajte se malo strezen, pa bodite realni. Smo rekli, da ne bomo šli v dialog, pa da lahko povem do konca. Ne? Druga zgodba, nič se ni spremenila. Od sprejema zakona o duševnem zdravju se je na centrih za socialno delo za koordinacijo duševnega zdravja zaposlil 24 novih koordinatorjev. Tega profila nismo imeli, ta profil se ukvarja točno s tem, o čemer govorite. Veliko je potreb, veliko je stis, težko upravljajo vse, kar je treba. Ampak to je velik korak naprej. Poleg tega smo pripeljali notri v sistem tudi zastopnike. Zastopniki pomagajo ljudem, ki delajo v institucijah, jim svetujejo. Mislim, da so na zaprtih oddelkih. Glej, bistveno smo rešili njihov delokrog in smo jih omogočili, da si vsakdo, ki rabi zastopnika, do tega zastopnika dostopa. Ne. Ja. Nismo tega omenili samo na zaprtni oddelek, ampak smo rekli, da dostopa do vsakdo do zastopnika, ki ga rabi, če ga rabi. In mislim, neke stvari je treba priznati in definirati in povedati malo drugače. Kar se tiče deinstitucionalizacije, strinjam se, da je prehod iz zavoda za 200-300 stanovalcev v stanovansko skupino, kjer je 5-6 ljudi, en del zgodbe,
in da je izhod iz stanovanske skupine drugi del zgodbe. In to moramo konsistentno speljati. Ne. Skratka, ni dost, da ljudi preselimo iz institucij v stanovanske skupine pa neke skupnostne oblike, ampak treba jih je peljati tudi iz teh oblik van. Ampak kljub temu je bil tukaj velik korak narejen, zaprli smo nekaj hiš, praktično vsi zavodi imajo stanovanske skupine, ljudje so iz hiša. Zaprli smo jih. Ja, in kaj je bilo noter? Prazne so, ni nič. Ja, in ne? To je super. Ja, seveda je super, zato ker to hočemo. Hočemo ljudi vrniti v skupnost. Okay, lahko povem do konca. Izvolite. Grad, kaj je že on od Hrastovca? Trate. Trate je zaprt, ni ga več. Ne? Tudi ni... Ne, ni. No? A je v redu. Tudi ni res, da smo v zadnjih petih letih povečali za eno poslo kapaciteto posebnih socialnih zavodov. Ni res enostavno, ni se povečala. Je pa res, ne, to, kar ste rekli, ne, da ti isti socialni delavci, ki nimajo moči in vzvodov, pošiljajo ljudi naprej v institucije, da je v zavodu Hrastovec čakalna doba 250 ljudi, čaka na seznamu za sprejem, ki niso padli z Marsa, ampak ki so jih poslali tja socialne službe, ki delajo na terenu. S tem se je treba pozovavati in s tem se je treba ukvarjati. Ja, le, halo, o čem smo se prej pogovarjali? Če za pet hiše. To 5% je narejenih 95. Skratka, gledajte, zgodba ni enostavna, zgodba se ne da rešiti čez noč, za zgodbo je treba velikega napora, velik dela, velik sodelovanja. In samo tako je možno reči. Ne, tudi masi, kaj smo naredili, ne samo, da lepo govorimo. Konkretno. Prosim, ne vstopati v dialog. Ja, in lepo prosim, no. Če skušamo nekaj spremeniti, ne, se dajmo pogovarjati o tem, kako bomo spremenili, ne pa o tem, kako so oni na ministrstvih eni zafukanci, ki nočejo nič narediti in kako je nekaj ljudi, ki dela akcijsko socialno delo, ta pravih, ampak jih vsi onemogočajo, da zato, da ne morejo narediti. Ampak to je zgodba, to je sporočilo tega danes. Ne, sporočilo je... Okay, lahko... Sorry. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da se mi premaknemo naprej in da se bi se zdaj na osnovi tega, kar je bilo rečeno, da se neke stvari dogovorimo. Jaz mislim, da bi bilo ključno, da se postavijo zahteve na ministrstvo, da se da rok, da se tudi z predstavniki ministrstva pogovarja o tem, kako zagotoviti materialne pogoje, z tega, da bi se lahko nova paradigma, drugačna paradigma socialne varnosti sploh uveljavila. Tako da, mogoče bi zdaj šli na ta del, ne da si očitamo karkoli, ampak zahteve, časovni roki, ne, in jasno opozorilo, da takrat pridemo v večjem številu na ministrstvo in hočemo, da se te stvari pač realizirajo. Naslednja zadeva je, da hočemo od uslužbencev ministrstva v bistvu na nek način strinjanje z in da tudi pozovejo javno, da se apsolutno zavrne varčevalne ukrepe. Zdaj, ker je treba vedeti, da ti varčevalni ukrepi, ne, seveda pomenijo še manj materialnih pogojev za to, da bi se lahko, ne, ta drugačna paradigma socialnega dela in varnosti in skrbi uveljavlja, skratka neka paradigma, ki slovi na skupnosti, na solidarnosti, na vključujočnosti, ne pa na institucionalizaciji. Tako da se predlagam, da gremo zdaj naprej in se pogovarjamo o tem, kaj ti varčevalni ukrepi konkretno pomenijo, ne, za ta ideal in pa paradigmo socialnega dela, ki jo podpiramo tukaj, kot razumem vsi, in je konsens okrog tega, ne, in da se krati, da se definira te zahteve in se da časovne roke in da vidimo, skratka, koliko lahko stvari naredimo v nekem sodelovanju, kot pa tudi z konkretnimi pritiski na ministrstvo in uslužnice ministrstva. Če je to ok, skratka, da ne gremo se ping-ponga zdaj, ampak da se konkretno reče, to pa to pa to lahko izvedete, to pa to pa to lahko skupaj izvedemo in na ta način lahko tudi se zoprstavimo artikulirano vrčevalnim ukrepom. Mogoče bi prav kot uvod v to točko povedal naslednje. Prej sem govoril o problemu teh uporabniških organizacij in inštitucij. Namreč,
kaj je vzrok za ta problem. Vzrok za ta problem je, vam lahko kar povem kot zgodbo, ki se mi je zgodila na fakulteti za socialno delo, ko mi je Vito dal skupinico študentov, ki so pod mojim mentorstvom ustanavljali društvo Mostovi. Ne? In z njimi se nikakor nisem razumel, ne? Od začetka. Nikakor. In se bi že ves obupal in sem rekel, da bom odstopil. Kaj je pa v luft, jasna stvar, pa smo se spet usedli, pa ripsel, pa dripsel, pa ripsel, pa dripsel. In kaj smo na koncu ugotovili? Ugotovili smo, da isto govorimo, isto mislimo, isto hočemo, samo dva različna jezika govorimo. In ko smo to ugotovili, je med mano in tem skupinico študentov avtomatsko stekel tak sodelovanje, da smo, preko smo dva tedna zgubili, smo v enem tednu vse nadoknadili. Mislim, da je to tudi bistvo tega, da vsak na svojo stran vleče, nočemo pa drug drugo posluži. Ne tukaj, ne kjer drugje. Ima pa vsak prav. Vsak ima pa prav. To pa moram reči. Ok, jaz bi se pač konkretne stvari povedala, mi dva z Miltom in ta pač ekipa, ko mu mogoče življenje zunaj, zahtevamo, da se ta načrt uresniči v roku 2 mesecev, ker zdaj živi pri Niki in Radko, kako pač ne more ta zgolj solidarnosti skrbeti zanj, se pravi mora zanj poskrbeti država, ki ima vseh svojih dokumentacij in tudi podpira dezinfekcijo za njega. Videli smo tudi, da podlaga zakon o duševnem zdravju, tako da pač v roku 2 mesecev Miltom se mora ta načrt urediti. Tudi zapisano noter, če se boste vzeli čas in prebrali, če ne bo noben se ukvarjal s tem in bo to vse pač spet dalje na naših plečih ostalo, bomo pač to že državo. Povezali smo se z Mental Disability Advocacy Center iz Budimpešte, oni so nam povedali, kako se to že država za to, če ne spoštuje svojih deklaracij, zakonov in tudi za pač deklaracije EU. To pomeni, da so tudi uporabniki dobivali po 70 000 evrov, zato ker so bili brez svojega prestanka po 4 letih v inštitucijah, Mijo je bil 40 let, tako da pol na koncu bomo mogli, tudi če bo postopek trajal par let, bomo na tak način zagotoviti sredstva, kar bi državo gotovo več stalo, kot pa, da bi mu ta paket uresničili. To je prva stvar. Druga stvar je to, tako smo rekli, pristop destabilizaciji, se pravi, da začnemo skupaj delati na akcijskem načrtu. To pomeni, da je stvar zastavljena resno, sistemsko, z konkretnimi delovnimi skupinami, vključitvi uporabnikov, socialnih delavcev in predstavnikov ministrstva. Se pravi, da tudi tako, kot ste planirali v 10 letih, da se li tako ljudi v eni inštituciji. Imamo stvar, mislim, imamo neko znanje, pa druga stvar pa tudi na neki ravni to, da pač še pridemo socialnim delovke sem, poveja, da to pač ne sproža jeze pri vas, ampak pač pridemo svoje izkušnje poveja. Tako kot se že prečnič povedala, tudi mi poslušamo pritožbe svojih uporabnikov, kar je čisto normalna stvar v socialnem varstvu. Ni nič takega. Ne. To. Ja, pa še to, da se, bi rekel, ta člen v zakonu uporab, ki omogoča, bi rekel, ne, ker tisto, kar je problem, zakaj ima hrasto z 200, ker jih nimajo kam drugam posledati. Ne, ker, ne, zato to, ker se nečene trudi, da ne, ne, zato, ker ni narja, ker nimajo, okay, kako ne vzpostavljajo skupnostne oblike. Okay, okay, okay. Le tukaj se razhava, pa je brez... Ne, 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 tisto, kar jaz hočem zdaj pritaknem temu, kar je Monika rekla, je to, a ne, da je treba najdeti, a ne, rečemo nek, najdeti način, kako preusmeriti denar v skupnostno oskrbo, a ne, in tle zakonska podlaga obstaja, a ne, denar je, a ne, prva investicija, ki je v obnovo zavoda, ne, Hrastovc je povečal število posel, ne, to nimaš prav, ne, je, ne, povečal je prvo novo enoto v Hodošu, a je to, to je večji. Ne, ne, ni, preselil je ljudi, no, ampak je pa, ni povečal kapacitet. Je pa obnovil, je pa obnovil zavod in ni pa imel denarja za to, da bi, je pa nek vsel ljudi v, ne, to pa je res. No, ampak ok, dobro, ni povečal kapacitete, se je pa obnovil zavod, ne, in nehal se proces selitev ven. To je tudi res. Ne, tako da rečemo, ne, nekak, jaz sam hočem to reči, ne, da gotov je v tem, ne, v teh milijardah, ki grejo za zavode, a ne, se da dobiti, bi rekel, za začetek financiranja skupnostne oskrbe po členu zakona o duševnem zdravju, a ne, 20, 30, 40,
50, 100 tisoč evrov je še zmeram en mehen del tega, kar se za zavode porabi, je pa bi bilo pa, bi rekel, siguren za začetek ne, pomembna zadeva. Ne. Bi bil mijo oskrben, pa še ena 10-20 drugih ljudi siguren letos in pol bi lahko šli naprej v tem. Dokler pa koordinatori imajo, bi rekel, zvezane roke oziroma nimajo denarja, ne, pa bodo pošiljali v Hrastovce in bodo pošiljali v Grmovje in kamarkoli. To je tretja zahteva, ko gremo. Za vprašanje za vas je, da nam pomagate artikulirati vaše zavračanje vrčevalnih ukrepov, da lahko potem tudi mi ministrstvo pomagamo in služiti za ministrstvo. Kar se tiče, če lahko, moram lahko biti. Najprej bi sam še nekaj rekel okrog tega našega ping-pongkanja pa nerazumevanja. Gledajte, dve leti nazaj, ne, smo pripravili predlog zakona o socialnem varstvu. Ta zakon je imel dve zgodbe. Ne. Ena zgodba je ta, da se socialno delo vrne v skupnost, ne, in da se da strokovnim delovcem več avtonomije pri njihovem delu. Takoj, ko je bil v javno razpravo dan, so se javili skrbniki, dušebrižniki, ki so se postavili na stran institucij in zakon v celoti zavrnili. Kakšna neumnost je, da ministrstvo predlaga izvajanje socialnega dela v skupnosti, kakšna neumnost je, da ministrstvo predlaga ukinjanje institucij. Ne? Enoglasno so tisti, ki so nosilci interesov, skupnosti centrov, skupnosti socialnih zavodov, socialna zbornica, stopali, ne, v bran staremu sistemu in temu, da se nič ne spremina. Ne. Hočem povedati, nobenega ne krivim, pa hočem povedati, da so procesi odpiranja deinstitucionalizacije, spremenjenih paradigem, ne, zahtevni procesi, ne, ki trajajo in ki zahtevajo seveda neko zgodbo, ki se ne zgodi čez noč in se tudi ne more čez noč. Kar se tiče varčevalnih ukrepov, bom pa rekel tako, ne, nekatera ministrstva in nekateri resori so pri varčevalnih ukrepih posegali zelo radikalno tudi v standard tega, kar se na njihovem področju izvaja. Na ministrstvu za delo smo na področju socialnega dela, socialno-varstvenih storitev in programov obdržali vse stvari popolnoma nespremenjene. Skratka, nismo posegali v spreminjanje standardov, v zmanjševanje števila zaposlenih. Vsi varčevalni ukrepi, ki se nanašajo na prihranke na našem področju, so vezani na seveda ukrepe, ki pomenijo posege v plače zaposlenih, kakršni bodo sprejeti na ravni javnih služb, bodo sprejeti tudi v tem področju in v racionalizacijo nekaterih materialnih stroškov, ki so vezani seveda predvsem na stroške energije, pa še česa drugega. Ne? Skratka, varčevalni ukrepi na področju socialnega varstva ne posegajo, ne, v, bom rekel, discipliniranje izvajalcev, zmanjševanje njihovega števila in krčenje obsega sredstev za izvajanje storitev in programov z tem kadrom, kot je bil že zdaj določen, da ga izvaja. Ne. Kar se tiče zmanjševanja posameznih pravic, ne, ki se izplačujejo iz javnih sredstev, je dejstvo, da so se določene pravice skrčile, to veste, da gre za pravice predvsem na področju varstva otrok in mladine, vendar so ljudje iz socialno najbolj depriviranih okolij oziroma skupin, ki imajo do 410 evrov na posameznega družinskega člana dohodka neto, v celoti obdržale enak obseg pravic, kot jih imajo do zdaj. Poseženo je, ne, to je res, v obseg prejemkov, ki jih ima tako imenovani srednji sloj, za njih so se pravice v določenem obsegu skrčile, sicer začasno, za obdobje dveh let, in te družine, ne, ki so v relativno boljšem
bom rekel, ne dobrem, boljšem položaju teh socialno najbolj ogroženih, bodo seveda posledice, če bodo te varčevalni ukrepi, govorim o materialnih pravicah, o prejemkih sprejeti, bodo seveda izpostavljene nekim večjim tveganjem socialne ogroženosti ali pa česar. Zdaj, kako se sprejemajo varčevalni ukrepi, vemo. Jaz ne morem govoriti o varčevalnih ukrepih v zdravstvu, v šolstvu, pa še na kakšnem drugem področju, ampak lahko pa rečem, da po naši oceni so posegi v sistem socialnega varstva minimalni oziroma jih praktično za tiste, ki so socialno najbolj ogroženi oziroma deprivirani. Vsaj zaenkrat tako, kakor stvari ta trenutek stojijo in kakor so ta trenutek predlagani. Šlo več, ne moram povedati, da smo kljub ločevarnim ukrepom predlagali, da se sredstva za aktivno politiko zaposlovanja povečajo. Ta sredstva so tudi v predlogu povečana za 10% glede na obseg lanskega leta. In to so ravno tisti ukrepi, ki so namenjeni vključevanju v psihosocialne programe za prejemnike pomoči na zavodih. In še naprej teče projekt implementacije zakona o socialnem podjetništvu, ki naj bi omogočil boljše zaposlitvene pogoje oziroma boljše možnosti za socialno vključenost tistih, ki seveda se ne morajo v rednih oblikah zaposlovati. In to vemo, da imamo v Sloveniji relativno dobro urejen sistem za invalide oziroma tako imenovane invalidne osebe, da pa osebe, ki prihajajo iz kroga oseb dolgotrajnimi težavami v duševnem zdravju, pa nekatere druge ranljive skupine te podpore zaposlitveni nimajo ustrezno urejene in to je pravzaprav ideja socialnega podjetništva. Tako da, če se pogovarjamo o kakšnih akcijskih programih, bi bilo zelo dobro tudi tukaj pripraviti neke predloge, kako bi se lahko ta zakonodaja, ne bi bila mrtva načrka na papirju, tudi bolj učinkovito implementirala. Jaz sem hotel to reči, sem hotel ponoviti pravzaprav to, da socialno varstvo, ne glede na to, kar se zdaj povedal, bo verjetno bolj obremenjeno zaradi teh varčevalnih ukrepov, ker bodo ljudje imeli manj denarja, če že pogledamo nekako to, več bo treba doplačil v domovih, ljudje bodo navalili domove in tako naprej. In še druge stvari, se pravi, v socialno varstvo bodo varčevalni ukrepi prinesli rast troškov. Rast troškov, se pravi, rečemo, tle gre za deloma, iz ene vreče v drugo bo treba dati. To je ena stvar. Druga stvar, ki bi jo pa jaz tako, ki pa se mi zdi, da je pomembna današnja skupščina, je pa v tema, ker tisto, kar en način tudi zavračanja, ko smo se pogovarjali teh varčevalnih ukrepov, je to, da se okrepi skupnost, da ljubi, in tukaj se mi zdi, da bi moralo ministrstvo tudi narediti neko akcijski načrt, kako krepiti skupnost, kako omogočiti ljudem, tudi z ponovnim prisvajanjem tega, kar je bilo skupno, kako bi lahko poskrbeli za svojo socialno varnost. To se mi zdi, da je, bi rekel, ne glede na to, ali se bo kriza zboljšala, ali se bo slabšala, ampak se mi zdi, da je, bi rekel, v tem zgodovinskem trenutku pomembna zadeva. Animirati ljudi, da pridejo skupaj in da rečemo, od delovnih kooperativ do varstvenih kooperativ, za stare ljudi, da bodo sami si organizirali in da bodo oni šefi, da ne bodo odvisni od nekoga drugega. To so, bi rekel, stvari, s katerimi lahko potem tudi skupnost postane bolj imuna na šoke trga ali pa na varčevanje v državi. Glede tega, jaz se zavedam, da ta proces decentralizacije teh stvari, da tudi
gotov, ne, dosti ljudi nasprotuje, ker je včasih lažje delati tako, da pač je sistem urejen, tako kot je zdaj, pravi institucionalno, tako smo videli več primerov, da se človeka zlobiš, ni verjetno potreba toliko delati, nek na inštitucije, mogoče dve socialne delavke, pa 300 medicinskih sester itd., no, ampak kakorkoli. Je to se mi zdi, ker ipak ne za vse človekove pravice, vse EU, te deklarative, razne stvari, tudi z tega centra, ko se mi klicali, kak je zdaj v Sloveniji, s tem področjem desestilizacije in kaj se dogaja, stoji za tem, da imate moč, ne, to ne res potem, če se nekaj, če se imate nas, imate zakonodajo na evropski in nacionalni ravni, tako da jaz mislim, da glede tega pač je, ne, tista volja, pomoč potrebna do človekovih pravic, ne, konc koncev, ne, ker zato je ministrstvo konc koncev tukaj, ne. V Srbiji bo zdaj 5000 ljudi v dveh letih preselili iz bolnice, zavodov, tudi Srbija, zato ni zelo bogata država, ne, tak dalje. In če bo v dveh letih 5000, to pomeni, ne, koliko 10 letih in tak dalje, in pač vse dalje. Sam, res se upravičujem, ampak prej sem pozval povedati, 14 dni nazaj smo sklicali vse direktorje posebnih zavodov v Sloveniji, vsi so prišli in smo se dogovorili, da bodo v roku enega meseca pripravili za vsak zavod konkreten načrt prestrukturiranja svojih kapacitet. Posebej smo se zmenili, da morajo v maksimalno kratkem času zapreti vse več posteljne sobe in prenesti te kapacitete v alternativne oblike. Te načrti morajo biti seveda tudi stvarno podprti, se pravi, ne samo neka mrtva črtega na papirju, ampak morajo imeti tudi svoj izvedbeni del. Računamo, da v začetku maja bomo te stvari dobili in to je tudi, se mi zdi, en ogromen korak v tej smeri, to, kar mislim, se bomo nekaj ti prej rekla, ne, da ekipam naročimo, ne, ne, ki so odgovorni za to, da to svojo odgovornost prevzame in da to naredi. Jaz mislim, da bi bila napaka, da bi se argumenti za dezinstitucionalizacijo uporabili za to, da se pravzaprav preneha financirati socialno varstvo oziroma socialne storitve. Ne? In se ponoma strinjam z tistimi, ki pravijo, da je to trenutek, da se začne zahtevati maksimalistično financiranje skupnosti. Nočemo, da v krizi se prenese breme krize, ki je niso povzročili ljudje, ampak povzročili banke, da se prenese na skupnosti, ki tako tako že nečesa nima. Izhodiščno še vedno izhajamo iz tega, kar je bilo rečeno na začetku. Imamo socialne delavce, imamo strokovnjake in uporabnike, ki pa se komaj pretočejo iz meseca v mesec. Ne? In ti varčevalni ukrepi govorite o tem, da se bodo znižale plače, pri tem ne bodo nič pomagali. Ne? Problem je v tem, da imamo kapacitete, ne? Da imamo koncepte, da imamo metode, tehnike in tako naprej, ampak da imamo sistematično potiskanje tudi ljudi, ki imajo te kapacitete v revščino in seveda potem oni teh svojih kapacitet ne more razvijati. Ali pa sposobnosti, kako koli. Tako da jaz ne bi rekel, ne, da zdaj, če ste vi uspeli, češ, ne, na nek način racionalno speljati tele varčevalne ukrepe na vašem ministrstvu, da to pomeni, da se, bodo, da se stvari ne bodo drastično poslabšene. Stvari so že očitno drastično slabe, katastrofalne. Še posebej, če vemo ravno to, ne, da očitno imamo dovolj izobraženih ljudi, ki imajo neka znanja, ki bi lahko to družbo organizirali dosti bolj, ne, na nek drug način kot je ta, da če je nekdo pač drugačen, se ga prosto zaklene nekaj, kjer ga nihče, kjer ga nihče ne vidi, ne, in se potem samo stvari reproducirajo stigma in marginalizacija in tako naprej. Tako da jaz mislim, da odgovor na krizo je zahteva po več družbene porabe. In seveda naj plačajo tisti, in to je tudi naša ideja demonstracije 19. aprila, naj plačajo tisti, ki so krizo povzročili, to pa so finančni trgi in banki, kjer je ogromno rezerv. In zato tudi imamo zahteve, ki jih imamo na naših ščitih zunaj, ki smo jih naredili, v kolikor bi imeli težave z vstopom
na ministrstvo. Te zahteve so čisto preprosto. Absolutno zavrniti vrševalne ukrepe, podpis dolgov. Zadnji smo se pogovarjali z brezdomci in delamo zdaj videoklipe za njimi, za brezdomci, ki se ne morejo vrniti v družbo zaradi dolga, ki so bili izključeni iz družbe zaradi dolga. Skratka, podpis dolgov, zagotovljen dohodek, ne, ekipa Monika, Sabina in tako naprej se zadolžuje za tega, da sploh lahko izvaja projekte socialnega dela v skladu z njihovo etiko in etičnim angažmajem, ki ga učijo na fakulteti in ki ga tudi vi zagovarjajo. Skratka, da oni sploh lahko gradijo blaginjo, se morajo najprej zadolževati. Z tega seveda rabimo neko obliko zagotovljenega dohodka in rabimo za vse streho nad glavo, stanovanje mora biti pravica in ne več nekaj, na čemer špekulirajo banke. In še zadnja stvar, ki je, da je treba zaščititi skupno in z njim demokratično upravljati. Naša ideja je zelo preprosta, znanje, recimo, ali pa socialna varnost, ali pa socialne storitve, kakorkoli, so skupno. Okay, odprto, demokratično, v katerem smo vsi enaki in so oblike participativne socialne varnosti oziroma skrbi. Tako da ste vabljeni na demonstracijo in mogoče bo dobro, da tudi vi, ne, mogoče v tem trenutku najdete svoj državljanski pogum in rečete, ta stvar gre radikalno narobe in vi veste, da gre radikalno narobe. Lahko predlagam še nekaj bi bila, ste kdaj razmišljali o tem, da bi to vašo skupščino organizirali v okviru odbora, državnega zbora, ki je pristojen za socialno politiko, za socialno varstvo? Te sklišemo pa naslednji mesec. Predlagajte. To je tvoj predlog. Ne? Tukaj je tudi pravilo direktna amica. Torej, zdaj si predlagal, zdaj pridem. Ok, skratka. Mi bomo zdaj na osnovi te skupščine naredili eno izjavo za javnost, ker bodo te zahteve, te ideje in tako naprej. In seveda ena od, oziroma ideja, oziroma na koje bo, čez en mesec se vidimo v parlamentu in reviramo skupščine. Jaz še imam eno vprašanje. Čisto iz osebne ravni, jaz sem že 4 mesece brez plač in si moram spusevati denar in pač 2 meseca nazaj se dobro rekel, da bo rezultati za programe socialnega varstva aprila. Zdaj smo že sredo aprila, marca, da bo denar aprila, zdaj smo že aprila, pa še 4 rezultatov, da bom jaz dobila plaču, zato ker delam 10 ur na dan, skoraj vsak dan. To potrebim. Ne, vse je v redu, gledaj, objava rezultatov vezana na objavo rebalansa proračuna. Ej, gledam ljubna. Objava rezultatov je vezana na sprejem rebalansa proračuna. Kar pomeni, to pomeni, da predlog za rebalans je dan v parlament po kratkem postopku, po nujnem postopku, ki bi bil sprejet do konca tega meseca in to je to. A pol, ja. Še bom 3 mesece brez plače, boš mi 3 posode, še ne bom koga nakreta. Mislim, mi nimamo. Ampak to čist resno vprašanje. Od Sabine tip ne je vzel kredita, smo imeli do zdaj, ki smo računali april. Mislim, zdaj ne vemo, kaj bi to tudi brez keša, ker mora mamo zdrževati. Ne bi se rad hvalil, no, če pred enim letom pa pol so imeli kolegici, ki je bila v hudi stiski. Pravim, da se ne bi rad hvalil, ampak že pred letom in pol so imeli kolegici, ki je bila v hudi stiski posodo brezobresno, kar nekaj denarja. Ali se nač niso dogovorila, kdaj ga bo vrnila. No, skratka. A pa ne bo šlo z mamo. Še kaj, potem mogoče počasi, če imamo lovke časovne, ampak res, ne, jaz mislim, da je treba delati na tem, da se do naslednje skupščine zares mobiliziramo in vkolikor ne bo rezultatov, jaz predlagam zasedbo ministrstvo za en teden. Pa se naj vidi, da je konflikt, pa se naj vidi, da je sranje. V redu?
še eno informacijo bi povedal, ker sem že omenil te dolgove. Ne? Meni je Šent pred leti nakazal 6 evrov, ker sem eno usluga naredil. Ne? Ampak teh 6 evrov mi je banka zaplenila in ki sem videl. 6 Pa je bilo 6 evrov, recimo. Ne? Ne, ne, da bi tam tažno te evrov dobil. Banka mi je zaplenila 6 evrov. Ne, jaz sem z letišče, ne, z lagodna. Mene zdaj so tožijo. Nam so recimo partneri pokradili celo letno recimo proračun za letišča, jaz pa se nikoli ni nad zgodil, ne. Vi ste se celo, ministrstvo se celo ni hotel jih pogovarjati o tem, ne. No pa, pustimo, da je to. Ok, zdaj verjetno najboljše, da to skupščino končamo, skratka še enkrat. Rezultati te diskusije bodo objavljeni v obliki sporočila za javnost z konkretnimi napovedmi naslednjih akcij in vabljeni vsi uslužbenci ministrstva na demonstraciji 19. aprila. In seveda upamo, da ste se tudi odločili za splošno stavko. Splošna stavka je pa 18. Ob 6. V Miklošičevem parku zvečer. A ste izglasovali stavko na ministrstvo? Sindikat zbira odziv zaposlenih. Ne se pustiti prestrašiti zajedno. Resno govorim, tamle še zbirajo. Tamle je glasovalna skrinjica. Ok. S tem je... S tem je redna skupščina za dokapitalizacijo ljudi nad MDD se zaključana.